Letos je strokovna komisija ocenila 30 različnih sokov in 45 žganj ter likerjev iz Bele krajine, pa tudi iz Goričkega in z Hrvaške. Kljub lanski slabi sadjarski letini so ocene, predvsem sokov, odlične. Ja, sokovi so bili nadpovprečni, glede na letnik, skoraj 2/3 zlatih medalj, tako da na tem področju kvaliteta raste, je dobra, konstantna. Najvišjo oceno pa je prejel breskov sok, ki ga je pridelala Tina Badovinac. Breskve so zrasle na domačiji Milči na Gorjalcih. Sadni likerji in žganja so bili letos nekoliko slabše ocenjeni, a kljub temu zelo dobro. Mogoče tudi posledica tega, ker so bila v glavnem mlada žganja, pred kratkim rečena ali pa na hitro rečena za mogoče ravno za namen tega ocenjevanja. V kategoriji likerjev je komisija najvišjo oceno dodelila Kutinovemu likerju Blaža Kočevarja iz Semiča. Med sadnimi žganji pa je bilo najbolje ocenjeno Nešpljevo žganje, ki ga za lastne potrebe prideluje družina Jakša. Bolj za lastne potrebe, ker ga premalo, da ga bi prodajo, pa tudi to je zdaj bolj komplicirano prodaja. To kakšno darilo podam, drugače pa ni za prodajo. Pa tudi drugi belokranjski pridelovalci sadnih žganj, likerjev in sokov, ta pridelujejo predvsem za lastne potrebe in ne za prodajo. Te veliki centri ponujajo raznovrstne sokove iz koncentratov, iz razno raznih dodatkov po zelo nizki oziroma smešni ceni. Zdravega soka z visokim sadnim deležem pa po takšni ceni ni možno pridelati, dodaja Badovinčeva, z njo pa se strinjajo tudi drugi sadjarji.